Danes z Aleksom tukaj nabiramo material za jesensko dekoracijo. Barve se tako čudovito spreminjajo in jaz bom izkoristila in naredila iz naravnega materiala neki dekoracije. Pa poglejmo, kako to zgleda. Lahko uporabimo liste, buče, kostanj, storže, v bistvu res ogromno enih stvari. Najprej treba nabrati material. Nekaj materiala, ne bomo prediravali, seveda lahko to uporabite za namizno dekoracijo ali pa mogoče date pred vrata kakšne buče. Uporabili bomo stvari, ki so pač razgradljive, ki jih damo lahko na koncu na kompost in ne bojo onesneževale našega okolja. Zdaj nabirava listje, malo storžov, malo kostanja, seveda kostanj bolj tudi pojemo, a ne? Če je pa divji kostanj, pa lahko iz njega naredite tudi detergent za pomivanje posode. Mi je pa zelo zanimivo, da lahko divji kostanj uporabimo za dekoracijo ali za pranje oblačil. Iz njega lahko naredimo detergent za pranje oblačil, ne smemo ga pa uživati, ker vsebuje saponine, tako da bodite na to pozorni, res se razlikuje od običajnega kostanja in takole zgleda. Da vidite to izrazito obliko že te lupine, v kateri je in potem kakšen je plod v notranjosti. Se mi zdi, da so za jesensko dekoracijo še najbolj popularne buče. A jih imate tudi vi doma za ukrasitev? Uporabljate kakšne take stvari za ukrasitev, da date pred hišo ali mogoče kam drugam? Jaz sem sicer zelo rada buče in jih večkrat dam pred naša vhodna vrata, tako malo za okras. Imam pa tudi zelo rada lufa buče. To je pa v bistvu buča, ki prihaja iz Egipta. Vzgojimo jo lahko seveda tudi v Sloveniji. Uporablja se pa tako, da ko jo vzgojimo in posušimo, je tako kot en preplet nitk. In to bučo oziroma gobico lahko uporabljamo za pomivanje posode, za umivanje telesa oziroma velikrat jo uporabljajo za dekoracijo. Jaz sem jo večkrat videla že pri kakšnih teh nagrobnih aranžmajih in je zelo popularna tudi za jesensko dekoracijo. Iz listov bom pa naredila naravne konfete. Naravne zato, ker jih lahko damo po uporabi, po praznovanju na kompost, nazaj v gozd in ne obremenjujejo narave. Samo posušimo jih do konca, najboljše, da imamo ravne listke, jih izrežemo in uporabimo pri praznovanjih. A ni to dobro? Ste že kdaj delali takele konfete? Če ste tudi vi naredili kakšno jesensko dekoracijo, dajte jo pokazati spodaj pod komentar. Uspel ti je pri do konca videa. Zdaj pa samo še manjka, da se naročiš na YouTube kanal. Pa čim prej. Če imate še kakršno koli vprašanje, ga napišite spodaj. Pa pejte ven, uživajte, ne glede na vreme, je res tako dober iti ven in tako dober občutek imamo, ker se kar napilamo z neko energijo. Mi se pa spet gledamo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!